Servus. Tschüss. Tschüss. Kako pa bomo čas? Sem se za skorečno znamo, če vidite tukaj, da mislim, vsi so zbira, kar precej odbornikov pravijo, da bodo danes malice vodno, jutrika, da nadaljujejo s svojim delom. No in tukaj ob meni je tudi staro noč, župan Jura Jankovič. Povejte, pravite, da so se nadaljevali v starem snogu, kaj lahko pravzaprav Ljubljančani pričakujejo od vas? Najprej počakamo rezultate, kajti jaz ne poznam nobenih rezultatov, razen tisti predčasnik in če pa bo to, kar pričakujem, potem pa isto, kot da se daje, ne, tako da ni spremembno. Na zadnje vam je kazalo, mislim, da 64%. Jaz še nobenih glasov ne poznam nobenih rezultatov, tako da bi rad raj počakal, da vidimo te rezultate. Če se je pa zgodilo to, kar je za pričakovati, ne, da so Ljubljančani ponovno zaupali mandat, potem se bo delo nadaljevalo tako, kot je bilo do sedaj. Kaj pa na tržnici? Ja, tržnica je en moj projekt in jaz mislim, da to, kar se je zgodilo, kar bi naredil gospod Žiga Turk, ko je dan potem, ko so arheologi zaključili izkopavanja, že izdal odločbo, ki za časo pregleduje za eno leto posega na tržnici, je popolnoma nestrokovno in je čisto politično dejanje. Lahko bi se počakal, da bi bilo rezultati tega zapisani in da bi arheologi predlagali, kaj za narediti, oziroma svojo ugotovitev dali naprej. Torej, bilo je potrebno dati v tednu pred volitvom, da se pač pokaže neka pripadnost kandidati, ki jo podpirajo. Pa še to, recimo v primeru, da boste izvoljeni, kaj boste storili na prihodkovni strani? Pa še ti dala? Isto kot na odhodkovni, bilanca mora biti uravnotežena, mi imamo sprejet proračun, ki je v plusu, se pravi, da se letos več vrača, kot se zadolžuje, ne? Tako da nadaljujemo delo, ko je bilo do sedaj. Če boste slučajno izvoljeni, mislite, da bo država ponovno šla recimo v spreminjanje financiranja občin? Jaz mislim, da je bila ta zgodba iz leta 2006 poučena predvsem za vlado in da se to ne bo zgodilo. Po mojem mnenju slabše, kot je bilo takrat, ne more biti in pričakujem, da bo tudi vlada, ki v isti sestavi, kot takrat spoznala, da je Ljubljana tudi njihovo glavno mesto. Ne vem, tega pravi. Ne, Prišlo je relativno malo število Ljubljančanov in očitno je bilo teh volitev in referendum v zadnjem času preveč, ampak na koncu, če so bili zadovoljni s prvimi petimi leti, potem bo tudi ta prvi krog odraz tega, da želijo tudi tako delo naprej. Žal mi je pa očitno družinskega zakonika, ki ni uspel, ker je bil dober zakonik, ki je predvsem za otroke in prinaša sam dobre rešitve, nobene slabe, ampak očitno so se ob tej nizki udeležbi državljani odločili drugače. Zdaj, očitno bosta morala z Janezom Janšom, to postaja nekako tudi uradno, vsaj toliko sodelovati. Kako si zdaj lahko predstavljamo to sodelovanje? Mi bomo ponudili roko, enako kot leta 2006. Želimo si dobro sodelovanja. Tudi ta vlada bo morala spoznati, da je Ljubljana tudi njeno glavno mesto. In takih spadov, kot je naredil gospod Žiga Turk z to zaščito tržnice, dan potem, ko so zaključili skupavanje in brez rezultatov skupavanj, si pač ne predstavljam, da bi to peljalo dobro sodelovanje. Ampak jaz tukaj na bolje. Moram priznati, da sem prijetno presenečen, da kljub tej nizki udeležbi po procentu je zame izjemno visoka, kajti to so tretje volitve v zadnjem letu in pol in z kolegi v Pozitivni Sloveniji na listi smo že tretjič zmagali, tako da je to nekaj neverjetnega. Hvala sodelavkam, sodelavcem mestni občini, ki so dobro delali v tem času in predvsem hvala volilnemu štabu, ki so tokratne volitve izpeljali. Praktično brez mene, soočen je bilo malo, tako da je to njihovo delo. Kdaj začinate delati naprej? Treba počakati na uradne rezultate, potem je potrebna seja mestnega sveta. Računam, da enkrat v aprilu, ne vem pa kdaj, ne vem, kjer datum bo. Ta čas bom po parlamentu, očitno bom dočakal še rebalans državnega proračuna
in bom lahko tudi to temu kaj še rekel kot član parlamenta. Zdaj je tudi uradno jasno znano, družinski referendum je padel. Prvi komentar, vemo, da ste bil glasen podpornik družinskega referenduma. Kaj menite, da je odločilo? Nizka udeležba in nerazumevanje, da moramo živeti skupaj in spoštovati različnost. In mene zelo žal, ker je ta družinski zakon bil dober zakon. Vse me prinašal dobre rešitve, nobeno slabo, predvsem pa dobro za otroke. In jaz srčno upam, da se to več ne bo ponavljalo, da bi o pravicah manjšine odločila večina, pri čemer te pravice manjšine ne ovira nič večine. Tako da jaz pričakujem rezultat v Ljubljani. Upam, želim si, da bi bila vsaj v Ljubljani ne, pozitiven rezultat, da pokažemo, da smo mesto odprtega duha, svobodomiselno mesto in žal mi je, da je padel družinski zakonik. Kako pa komentirate javnomnenjske raziskave? Vse javnomnenjske raziskave so kazale na to, da bo družinski zakonik podprt. Kje menite, da se je preveslo to javno mnenje? Agresivna kampanja, ne vem kaj. Mogoče ravno v tem, da je vse kazalo, da bo uspelo in potem pri takih številkah se ljudje odločijo, da ne pridejo tisti, ki so podporni, češ ne, sej bo tak in tak uspel, pa ne pridejo. Ne znam povedati. Ampak edine prave raziskave so tiste raziskave, ki so na volitvah, takrat se pokaže rezultat in ta je edini, ki velja in ki je zveličaven. Mene zelo veseli tudi dober rezultat gospoda Rožeja, ki je dober nastopil v kampanji, tudi zares je vrnil na politično zemljišče Ljubljane in to me tudi veseli. Tako da je to nekako pričakovano dobro služenje Ljubljančanov. Samo še odnos mesta država, kdaj se bo župan Zoran Janković srečal s predsednikom vlade Janezom Janšo? Zato malo čas, ne. Zdaj, najprej moram postati župan uradno, ampak po moje se bo še prej srečala pri rebalansu in pa pri interventnem zakonu. Treba namreč povedati, da smo tisti dan po ustanovitvi državnega zbora, ko sem imel dopoldne pogajanja s sindikati in pa Zvezo združenih upokojencev, da smo pogodne sedeli skupaj v parlamentu z novim predsednikom državnega zbora in da nas je šest predsednikov strank, razen SDS-a, podpisalo zavezo, da ne bomo posegali enostransko v pridobljene pravice. In jaz bom pri svojem podpisu ustraju, tudi druge bom povabil, da na tem podpisu ustrajajo, kajti mislim, da moramo ob spoštovanju potrebnih varčevalnih ukrepov doseči soglasje z vsemi deležniki v tem dogovoru. Pri tem rebalansu me moti samo ena zadeva, da govorimo samo o rezanju stroškov, nič ne govorimo o prihodkovni strani in jaz sem trdno prepričan, da Slovenija nima perspektive, če ne bo dala močen poudarek investicijam, predvsem tiste na področju infrastrukture, to, kar smo govorili, če ne bo odpravila birokratskega kreditnega krča, še vedno čakam, da mine teh 100 dni, ampak v tem času namesto nepotrebnih zamenjav in pa nepotrebnih sporov, kot je bil spor glede Beneške komisije, bi se lahko ukvarjali z zmanjševanjem birokracije in pa predvsem z odpravo kreditnega krča. In država mora spodbuditi investicije in to je tista rešitev, ki lahko napolni proračun, se pravi zmanjšanje števila nezaposlenih. Tako da res pričakujem ta rebalans, ki bo pokazal pozitivno zadevo tudi na prihodkovni strani, ne samo na odhodkovni strani. In če berem to, berem pa samo to, kar vidim v medijih, predloge, katerih točk se vse dotika ta odhodkovna stran, so nekatere, ki so res nerazumne, posegajo v pravice najšibkejših skupin. Potem se mi zdi, da je mnogo bolje, če bi dvigali DDV za zgornjo stopnjo, kajti potem bi bilo to breme očitno bolj enakomerno porazdeljeno. Pa počakajmo, da vidimo. Torej, podpirate nekako sindikate, če vas je prav razumeti. Ne vem, zdi se, da so že precej zaostrili svojo retoriko. Nisem z njimi nobenega pogovora imel. Jaz podpiram tisti dogovor, ki smo ga imeli, kajti takrat na sestanku sindikati in pa Zvezo združenih upokojencev sem jaz zelo jasno povedal, mi v tisti uri ne moramo vsega rešiti, vendar tisto zaupanje, ki so nam dali, je treba spoštovati in v šestih mesecih najti neko skupno soglasje. Ne pozabiti, da poleg vseh teh prisotnih na državnem zboru sem jaz potem naslednjo soboto podpisal še dogovor z sindikatom policistov, kjer smo se tudi dogovorili za neke pravile igre in kako rešiti res hudo problematiko.
Trdim še enkrat, zelo enostavno je rezati stroške, nekateri so res nepotrebni, rezati stroške po papirju, težko je to delati ljudem, ki res težko živijo. In dajmo poiskati neke skupne rešitve, jedi se vrnil na tiste volilne programe in pogledati, kaj smo vsi govorili, nekako, da bom zmanjšal število zaposlenih oziroma maso plač v administraciji, v javni upravi, številke so bile tam različne, 1, 2, 3%, in to se da narediti z reorganizacijo, s tistimi nenadomešnjih tisti, ki gre v pokoj, ne pa na tako, bom rekel, za nekatere brutalen način. In jaz še enkrat pravim, da bom ostal pri svojem podpisu, isto, kar sem takrat obljubil, da bom to držal svojo besedo, in želim si in poskušam pomagati, da pride do dogovora med vsemi deležniki. Ja, pa se bo še povečevala, ne? Da se prišli v mesto. Jaz sem napovedal 44 delirno, ne? Ne, Ruži, ne, sem veste, premanj. Čeprav do konca ni prešteto, kaže, da je zmaga odločena. Ta trenutek od 9000 glasov je preštetih 70000 dali ste mi 61%, zato vam hvala. Predvsem hvala vsem tistim 90000 Ljubljančanom, ki so prišli na volišča, kajti to so tretje volitve v letu in pol in je bilo zame izjemno presenečenje prijetno, da so v takvem številu v tem lepem vremenu danes na voliščih, zakaj ni prešteto, še ne vem, ampak to samo pomeni, da smo 5 let in pol skupaj delali dobro in da bomo tudi naprej delali dobro skupaj za razvoj Ljubljane. Hvala sodelavkam, sodelavcem v mestni občini za vsa leta dobrega sodelovanja, predvsem tudi za zadnje 4 mesece, in tokrat predvsem hvala volilnemu štabu. Jaz sem tokrat delal najmanj, bil sem na nekaj soočenih, vse so oni naredili, tu so zraven, tako da to je njihova zmaga. Hvala lepa, srečno. Srečno Ljubljana, srečno Slovenija.